tisti, ki je špinačo, pa pol mišice dobi. Mi smo se pripravljali do enega res hudega razgleda, pa še lepše ceste. Danes nam je očitno usojen, da smo odkrili kar ene par vozniško bolj zanimivih cest, pa tudi asfalt je precej gladek, tako da Luka zdaj tukaj pripravlja drona, da naredimo ene par posnetkov te naše fieste, pa predvsem okolice okrog. Evo, in tukaj za mano je bil baje doma Popaj. Tis, ki je špinačo, pa pol mišice dobi. Prav tukaj dol. No, kar smo prišli do pristanišča in se bomo krcali na trek za Gozo. To je baje en otok, zraven Malte, tako da gremo pogledat. Kaj, si že kdaj šel na trening z avtom? Že, ja. Že? Pol te ni strah. Tukaj je malo glasno, tako da verjetno se ne bomo kaj preveč slišali, bomo šli mi nekakšen drug del trajekta. Ampak tlele zadej je pa Panamera. Smo pojedali kosilo, ura je skoraj dve. In zdaj se gremo zapelat, da najdemo klife. Če jih gremo najdemo, da gremo dirkat s pesto po noro dobrih cestah. Noro dobrih. Našli smo naše klife, razgled je res, tako kot bi rekel Primož, fantastičen in na koncu vam pustim samo še par posnetkov in se vidimo v naslednjem vlogu, zdaj pa res naslednjem bo pa res v Sloveniji. Čau!